Viva, sì! Salute, versa, versa! Verso! Adesso vado! Ma Christian, è ben che hai fatto un braccio? Brez tebe ni Gorica Tlona. Koliko ekip imaš danes? 58 je bilo prijavljenih. Ja, koliko je tvojih si jih sama zrihtala? 6 italijanskih ekip, ne? Sedne Gorice, Molfoncona, ne vem, s kizor še vzi. Potem ta društva, mladi nogometaš, drugo togo. Ti pa ne laufaš danes? Ne, jaz sem pa na mikrofonu. Kjevo Igo! Kjevo Igo! Končala? Ja. Je bilo v redu? Super. Koliko krogov si naredila? Ne vem. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, konec Gorica Tlona. Bravo, bravo, bravo. Odlično. Aplavz, aplavz, aplavz. Si prištev ta zadnji krog zdaj? Seveda sem prištev. Nisem štev krogu, ne vem koliko. Samo malo, ne, ale so gled, poglej, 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 tam in vas. Sandra, prosim, ta zadnji, da pogledamo, var. Na sekunde je šlo. Var, var. 20 ekip, približno 330 tekačev, kar je izjemno. In čakamo še na zadnje rezultate, jaz mislim, da bomo tudi zbrali, če ne rekordno, pa vsaj blizu rekorda število donacij. Spoštovani organizatorji, predvsem športno društvo Filipides in Rotary klub, prepoznani ste kot dobra zgodba in v naslednjem letu nameravamo skupaj med očmi vse skupaj dvigati na višji nivo. Prvo mesto, Hit je fit z branimi 480 evri donacije. Čestitke! Evo. Zdaj